bila najbolj grozna noč v mojem življenju. Tle je hreščalo in treskalo in... Sem se toliko strašil, da so se mi roki tako tresle. Ti so občutek. No vem, jaz se ne bom nikoli več noto tako varno počutila. Tega ti nobena more pa vrniti. Toplo je. Neč nam ne hodila tle, samo nisi doma. Smo zguli prijatelja, sodelavca. Strani države nismo dobili ta trenutek ničesar. Imamo 3000 ljudi brez elektrike, to pomeni 1000 objektov. Pa pride taka situacija, pa ni prijeta, no. Koliko otrok zboli, pa si odvisen od drugih. To je obupno, kar se zdaj dogaja. 50 let pa še nikoli ne bilo tako. Mi postavimo, čez 2-3 urce nam gre pa nazaj na kar. Dokler tega ne vidiš, si ne moreš predstavljati, kaj to v resnici pomeni. Šir smo. Se je vse dobro končalno, tako da res sem zahvala. Nekaj ne bo tako plačati, tako kar mi pomagajo. Rešili so družino, mlado družino z dojenčkom. Vsak pričakuje, evo, gasilce se, na drugega se nima komu obrniti.